to, kaj si želiš, da si načrt, pa si sam začni parcelirati po mesecih, po tednih. Koliko moraš ta mesec prišpariti za to, da boš čez leto in pol šel tja. Či simpel. Vedno je tist, dej, počas, počas, ne, sej, sej v redu tle, kjer si. Ker počas, kontroliri svoje želje. Ne, želje morajo biti velike, cilji morajo biti veliki, ker vedno pride iz okolice en, en v bistvu tak vpliv, ki ti zmanjša tvoje cilje. Recimo, meni se to dogaja, sem si želela, ne vem, zmagati veliki kristalni globus, ker pomeni vse tekme svetovnega pokala, pa ga nisem dosegla. Sem pa še zmer zmagovala tekme svetovnega pokala. Če bi si pa željo imela eno zmago svetovnega pokala, absolutno je ne bi dosegla, ker je bil prenizek cilj. In se pravi, prvo je, da rabimo povedati cilj, drugo pa, da cilji dejansko morajo biti dovolj visoki. Ne pustimo se omejevati nekomu, da ti reče ne, ne, ti pa ne moreš postati svetovno znan arhitekt, ti pa ne moreš postati. Ne, zakaj ne? Ti sam, pa seveda cilj mora prihajati iz tebe. Ti, če cilja nimaš, če ti ga nekdo drug postavi, prav starši te pošljajo na tisto šolo, zato ker imajo že začrtano tvojo poslovno, karierno pot, ne. Nikoli ne pustimo, da nam drugi vplivajo na naše želje oziroma nam postavljajo drugi cilje. Ne bojo cilji tvoji, poj bo živel. A vas je strah? No, ne vam povem, ne vas ne bo. Na svoji poti do cilja boste vedno, aj to energija, karma, spoznali, najdeli ljudi, ki vam bojo sledili, ki vam bojo pomagali. V bistvu pa je, povejte, kaj si želite. In vas bojo najdeli.